zibelka kitare je bila Mezopotamija, poznali so jo že stari Sumerci, od njih so pa prevzeli Egipčani. Tako da podobna glasbila kitari naj bi že poznali pred 2000 let pred našim štetjem. Glasbilo z imenom kitara so poznali tudi stari Grki, vendar to glasbilo ni bilo podobno današnji kitari, bilo je bolj podobno liri oziroma harfi. No, je pa za predhodnico kitare potrebno omeniti lutnjo. To lutnjo imam v roki, to je renesančna lutnja, prišla je pa, prinesli so jo pa v Evropo Arabci v srednjem veku in ta lutnja je bila zelo popularna v srednjem veku in pa v renesansi. Zdaj pa mogoče, če jo pogledamo, ima trup hruškaste oblike. Spodaj so v bistvu take deščice, ki so jih ukrivili nad toploto in med seboj povezali. Teh deščic je bilo različno število. Na pokrovu imamo lepo okrašeno zvočnico ali rozeto. In pa lutnja ima kratek lomljen vrat. Vrat je dosti krajši in pa širši od kitare. In na koncu so leseni vijaki, ki so namenjeni za uglaševanje strun. Lutnja je imela različno število strun, ta moja jih ima 15. Sedem parov, prva je pa enojna. Lutnje sicer v žalski šoli zaenkrat še ne poučujemo. Nikoli pa se ne ve, kaj bo v prihodnosti. Kitara sodobne oblike, takšno, ki jo poznamo danes, je relativno mlad inštrument. Prvi jo je zasnoval in izdelal španski izdelovalec kitar Antonio de Torres leta 1852. Kitara sodi med brenkala. Med brenkala sodijo vsi inštrumenti s strunami, na katere brenkamo s prsti ali pa brenkamo z trzalico. V to skupino spadajo tudi harfa, lutnja, citre, potem rusko narodno glasbilo balalajka, ukulele, potem imamo tamburice, italijanska mandolina in še veliko inštrumentov. No, če pogledamo glavne dele kitare, imamo trup, vrat in pa glavo. Trup ima obliko osmice, sestavljen je iz pokrova, oboda in pa dna. Največkrat uporabljajo smrekov les ali pa les cedre. Kitara ima na pokrovu v bistvu eno odprtino, ki se ji reče zvočnica. In v notranjosti je pa ojačana z rebri, kar pripomore tudi za boljši ton. Na vratu imamo ubiralko, na ubiralki so polja, ki so ločena z prečkami in ta polja si sledijo po pol tonih. Na glavi imamo pa šest vijakov, vsak vijak je namenjen za uglaševanje ene strune. Klasična kitara ima šest strun. Strune so v bistvu iz umetnih mas, iz najlona, basovske so pa povite s tako kovinsko žico. Igramo tako, da v bistvu na desni roki igramo z nohti, na levi brez, začetniki pa tudi začnejo brez nohto. Lahko igramo razne melodije ali pa akorde.
Pri igranju je tudi zelo, zelo pomembna drža telesa. Za lažje igranje uporabljamo tak podstavek za nogo, ki nam malo dvigne kitaro. Nekateri pa uporabljajo tudi podstavek, ki si ga prilepijo na kitaro in tako dvignejo kitaro. Na kitaro lahko igramo in klasično glasbo, špansko, romantično, moderno, od bluza. Srečamo tudi v rock glasbi, pop glasbi, vsej zabavni glasbi. Sicer se tam bolj uporablja tudi električna kitara in pa bas kitara, akustična, elektro akustična in še več različnih teh kitar. Se pa kitara tudi zelo dobro povezuje v komornih sestavih z drugimi inštrumenti, ali z violino, flavto, tudi citrami, tudi klavirjem, harmoniko. Zelo lepo paše z glasom. Ali pa več kitar skupaj. Na naši šoli deluje tudi kitarski orkester, ki šteje kar 17 kitaristov. Kitara je zelo praktičen inštrument, v bistvu ga lahko vzamemo kamorkoli gremo, tudi ni posebej drag. Nanj lahko igramo tudi akorde, ki pridejo zelo prav za spremljavo k petju